Joj, gospod doktor, kaj ste se zdaj spomnili, pa se tega nikoli ni bilo, da bi se paciente snemalo. Ja, pri nas že ne, Ljubica. Ampak zdaj gre pa stvari naprej, veš. V Ameriki take paciente že dolg časa snemajo, pa pa to preučujejo. Ti, ampak pogled to. Tale kamera, tole pa super. To je zadnji model. Takšen luksus ima sem še na privat televiziji. Uh-huh. Eto, še te široko sliko malo. Lahko še jaz malo pogledam, kaj bo to na televiziji. Ej, Mary, dej se ti malo pomir. Dej se malo umak, Mary. Gospod Mary. Doktor, ka bo jaz tudi na televiziji? Tinček. Tinček, posedi se lepo, pa menda niste tega posneli, gospod jo. Doktor. Pa ja, da je posnet. Vse to draža njegova osebnost. Kaj še kaj povem, gospod doktor? Tinček, mi treba povedati, Tinček. Lega, obleci se lepo, tako, sedi. Tinček, Tinček, povej se, kaj si pojedel vilčko prekosilo. Če pa so rekli, da ne upam, kdo ne uple? Gospod doktor, jaz imam taki apetit, da bi lahko vašo kamero pojedel. A ja? A veš, da bi lahko umrl tega? Pa kaj pol? Ko da si ne uplem omreti? Lente zdaj, gospod doktor, ko bom dol ta stola direkt na glavo skočil. Tinček, zdaj pa dost. Gospod doktor, kaj bo to po dnevniki? Ja, pa ja, da je bo. Veš kaj, dej mu še 3-5 miligramske. Ja, tako je, gospod doktor. Lahko one pisane, oni niso kisli. Sestra, kaj je to? Ne vem, Tinček, skos me to sprašuješ. Kaj je to? Lepotica in zver, ali kak se že reče, zver in lepotica? Ni. No, kaj pa je? Ne vej. Čak, mam. Fokus. Pism. Čakajte, da jaz pogledam, kaj pa tak nov? Ej, dej peti rad tiste svoje papirje rihtat, ma ne se mi tukaj vtikat. Ja. Še jaz, ko sem dohtar, ma moram pogrutat ketle štos. Ja, gospod doktor. Evo ga, ostro. Ej, ti, Hugo, ti se pa spoznaš na te stvari. Včasih res ne vem, kdo je tukaj nor. Kdo si ne upa? Hugo, ti si tehnični tip, hajde. Najdi baterije, pa to dosraje. Gremo. Hugo, ne, ti boš režiser, jaz bom pa akcija, vela. Mikrofon imaš? Bravo, Hugo, ti si majster. Halo, kaj se čujemo? Halo? Hugo, kaj toto je na daljinsko? Pazi, Hugo. Hugo, paziš! Ej! Hugo! Pejš ma, Hugo! Hugo! Snimaš? Evo,
Nahajamo se pred križiščem. Kako tako vidiš, grejo čisto vsi pri zeleni luči prek. Noben se ne uplja pri rdeči, veš? Pa veš, zakaj ne? Zato, ker se to upljajo samo junaki. Kdo je junak, Hugo? Ha? Dobro ti veš, kdo je junak, Hugo. Dobro ti veš. Veš, kdo je junak? Junak je bil recimo Kekec, ne? Ali pa Bojan Križaj, zato, ker je Stenmarka poznal. Res, pa on je kaže humar, ker pleže na gore, pa dela nevarne stvari, pa bi lahko umrl. To pa ljudje cenijo, Hugo, veš? Zato mi jaz šel čez rdečo, pa vsem pokazal, kaj se jaz upam. Pa si to, Hugo. Vse do polovice sem šel, Hugo, veš? Potem sem pa videl, da je predavč, pa sem se premislil, pa sem rajš nazaj prišel. Hugo, kaj se to sraje je, bem tiš. Hugo, snemaš, Hugo? Paj, zdaj, Dodo. Ljudi, jaz bom zdaj tu dol skočil. Lahko tudi omrem, to zna biti nevarno. Samo za mene ni panike. Ajde, štejte z meno. Gremo. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest. Veter, veter, piha, samo malo. Ne na vpravo smer nese. Malo potrpite, bom pol skočil. Na skoču. Nima on jajn za to. Zato treba ti jajca. Ne upa si. Kaj si rekel? Te pa ti skoči, če upaš. Ne gdje. Pa kaj si reš ti? Ajde. Ajde, skoč, skoč! Da, kaj če bi pa mi dva skup skočila? Meni frke, ajde, ti pa štejte tarko. Zdaj, na tri, vela? Vazi. Ajde, štejte! Ena, dva, tri! Kaj je mrzla? Aj mrzla? Kaj? Jaz sem šlal od tam! Je mrzla! Te pa ne bom skočil, si lahko me hur prehladim! Pičke ti mater na pičke! Hugo! Gdje vam vidva Hugo? Le kako ne ga vese! Jaz sem ugotovil, da pravi junak filmi prvo žensko reši, poljo pa kušne. Veš, tako recimo Kekec, ko je Mojca rešil. Hugo, ti misliš, da sta Kekec pa Mojca skup, se veš, spala? Ja, pa kaj ste režiš, Hugo? To so resne zadeve, veš? Če moški pravi moški, njemu ni težko iti do ženske, pa jo vpraša, če je fraj, pa če bi... Nekaj pač moraš reči, da zagreješ, ne? Kaj te žiš, mali? Nič, samo htel sem vprašati, koliko je ura? Koliko je ura? Kak imaš ti lepe? Kaj imam lepe? Zizike. Kmet.
zdravo. Oh. Mi dva se poznava? Ne še. Jaz sem Tinček. Tinček? A? Pa kaj ti si iz vrca pobegnil? Hm? Tinček res ni pravo ime za junaka. Toto ime mi ata dal samo zato, da se je zabavil iz mene. Če hočem biti junak, potem moram biti kekec. Kekec. Hugo, če boš ti kdaj slučajno spregovoril, da me ne boš kje slučajno rekel Tinček, ti me kuj kekec pokliči, vela? Kekec. Hugo, že vem. Veš, kaj je ženskami? Moraš jo rešiti ali pa jo pomagati. Pojte pa spoštuje, pa te ima rada. Moraš najti eno tako s problemami, veš? Ha? Tota ima probleme, veš, Hugo? Samo tota ima matematične. Jaz imam pa samo 4 razreje osnovke, te si še bi pa lahko sramoto naredil. Rajš ne bom šel tja. Lele, Hugo, Hugo, kaj dela oni tam zadi za njo? Kaj ga vidiš, Hugo? Ha? Lega satana, kaj ga bom razlamo, ti si je normalo. Viš, jo, kak mi bo hvaležna. Je, to da bo moja. Hugo, pa se za to. Kaj si ti videla, kaj je to ti delo? Ha, si videla, kaj je delo? Skos tak je delo. No, še pa tako delo. Prase! Tak je delo. Prase, kekec sem, tak da boš videla. Kekec. Jaz ti povem, da dobro babo navohaš. To sploh ni heca. Opa. Hugo, sled jo. Pusti betonske nosice, da ga nosijo. Jo pamet, danes gremo na izlet. Ilegalni pubertetnik, družbi dveh deklet. Za meno potrebni uči, adio zemlja, naš planet. Adio pamet, drži govec, slika sama dovolji. Pusti še drugi. Hugo, zjebala te občina, pobegla nam, a bo? Adio pamet, prosim, ne. Kaj delaš tukaj?
imaš lepo stanovanje. Jebala, te stanovanje skoraj kap. Si vztrajen, okej. No, si zaslužiš, kako bi rad. Kako to misliš, kako bi rad? Od spred pa do zad, ali fafanje. Papanje? Lahko bi jedla, ja? Lačen sem. Miško, ti malo mene zajebavaš, a? Veš kaj, že tako imam prazen hladilnik, zdaj se boš pošiti z žiru. Dobre, ti pač nič papanja. Kaj, Miško, kaj zjaš? Prvič jediš babo, a? Mamica moja, kake zizike. Škar, mamico ti ne bom igrala, pozab. Dost imam takih packov. Delam sam še regularo, na? Na? Povej zdaj. Odi spet, ali odi zad. No. Odi že šel. Miško, spomin ne boš tukaj. Gremo opet. Plači, pa mrš. Ne? Zakaj ne plačam? Se ti je prišlo, ne? Kdo je prišel? Ti je pasel, ali ne? Mi je, ja. Kaj tebi ni? Ne, denar. Pa nisem pravi moški. Pravi moški si, če plačeš. Štekamo, a? Kekec. No, bej, gremo. Je pa kak ne ti plačam, Ginio Gnara? Najebo. Šef je prišel. Ubil te bo, Miško, če ne boš plačil. Simo. Dobro se nam pove, da sem tu. Vse ti bom plačil. Čas, vse ti bom dar ti bom. Ubejš pa. Ubil ne bom. Ubil ne bom. Hitro, Hugo. Spod, Hugo, hitro. Pojsta, bejš pa. Nujno, sem srečil tipčka, ima super robo. Žare, če si te rekla, danes nisi imela nobenega, res. Dobro, zakaj mi lažeš, Megi? No, zakaj me zajebavaš? Glej, zrihtil sem ti stanovanje, da lahko delaš, ti se pa z mano sam zajebavaš. Ej. Pa 100% sem, da bil tlele moški. Voham, voham. Ej, kaj je to? Kaj je to? Jo, fuj. Sperma, Megi. Presica, ti boš mene zajebavala. Petri, kaj zdaj je dnar? Nimam! Imaš dnar? Nimaš, ti boš men pela, nimam dnarja. Presica, kam zdaj je dnar? Kaj pa tlej? Kaj je to? Kaj je to? A sam to dnarja imaš? Kaj je to? Ako noj za rugani, tak se zakoniš za drogo, pa za Bogu, da maratem! Ej, če nimaš dnarja, pol spa z užitka seksala. Aj, Megi, poslušaj, da ti mene slučaj ne varaš, a? Ne, spust me! Prasica, dobro je. Čaki, bom poklical dilerja, pa te bo pofukal. Če nimaš dnarja, bomo pa v naturalijah poračunali. Recepi, prid not! Daj stop not, kaj se bojiš? Glej, Recepi, za 10 gramov lahko delaš, kar hočeš. Što da je dom? Što da je tučem, bre? Tučeš? Dobar, ajde, v redu, pa jo tuči, ampak pol pa 15 gramov. Dobro. Ej, ti, Megi, ti sme pa totalno razočarala, veš? Rekla sva, da boš pridno delala in da bova našparala, da bova imela za Amsterdam. Ti se pa zajebavaš, pa samo lenaraš. Ej, ti, Recepi, jaz si že bil v Amsterdamu? V Njemačkoj? To je mi delo burazi, bre, v Njemačkoj. Recepi. Z drogo se ukvarjaš, pa ne veš, kje je Amsterdam. Sem mislil, da si večji profesionalc. Dobro se dobiva v Emonski. Kje? Kje? V
V Emonski kleti, prnuna. Megi, pazi, kaj delaš. Kaj, kaj zjaš? Valerino, ne bom te tukal. Ne me se bati. Pred. E, Valerin, pušiš to. Puši. Dublje. Češljajo. Čiša nula. A pičku mater. Pičku. Kalamat. Dobre. Skini se. Hvala lepa. Ajde. Tu si. Hvala, ker me nisi zatožila. Hvala, nisi bila taka kurba. Kaj imaš to, kaj te snima zdaj? Tudi, snimam. Zdaj, da gre dva naenkrat. Ja, to je moj kolega Hugo iz Norišnice. On je snemalc, veš? Pa njegov ate tudi bil snemalc. Pri njih so žal ti vsi snemalci. Hugo, da zgrabi kamero, snemaj. Hajde. Tak ja, Hugo. Pa kaj ste zdaj vse to snemali, ali kaj? Ja, če pa film snemama o junaki, ki reši žensko svojega srca. Se učin smeš. Ti si od zanaprej ženska mojega srca. Ti si mene rešila. Jaz bom pa tebe rešil pred onim zmajom. A ti me bo še rešil, ali kaj? Ja. Še za fuk ne moraš plačati. Veš, kaj mene lahko edin reši? To, da crknem. Da se ubijem, to je edina rešitev. Da osim tega sranil. Pa to ti lahko mi dva pomagamo, veš? Se samo mor ni nič takega. Pa sta noro, ali kaj? Ja, z Norišnice smo pobegla, veš. Jaz sem večkrat že samo umrdelo, se rekli, da sem avto, da je avto to. Ti lahko pomagama. A zabavate malo, ha? Pa kaj te ima te zabavala? Tisoč načinov za samo umore poznama. Jaz čisto vsak den delam samo umore, pa le me, kaj mi fali? Kaj ti fali? Dobro, jaz te noro. Sem jaz res razmišljala, da bi se ubila. Kaj, par sekund, pa konc. Sam ne moram. Zakaj ne? Zaradi babice. Ona bi bila žalostna. Zastala se mi čist jebe. Pa si to lahko jaz pa Hugo tak narema, da ti umreš pa da nobena uvejo. Logiš. S Hugom te zakopljamo, pa basta. Daj, ne narada. Pa res, no. Zbog na, verjame. Kaj se spod z vama pogovarjati? Pš, ej se. Kaj se ničuje? Pš, žare. Skrite se. Hiter, pš. Hiter. Žare. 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 Kaj se zabavaš? Žare mi puno para dobije. Žare ta ni toki. S njem keša. Ne zanima me, žare me je poslal tebi. Šta da ti radim, mamic? Jebem, da te ubijem. Dej me. Šta? Kulo bezobrazna. Ubit ću Boga u tebi. Oj. Stani, kulo, mamic, ti jebem. Pij, mami, ti si jebem. Pij, droljo, nekulturno.
se sekiraj. Meni dalje nese, veš? Vej, Hugo. Meni nese 5 metrov. Ok. Kako smisla ti s trupom? Aja, tisto. Ja, nič ne, ti pač babi ti rečeš, da si nekomu odpotovala, jaz pa Hugo pa te zakopljamo. Noben ne vezel trupo. Ne, noben ma ne bi povedali. Sam Žara to ne smete povedati. Še fent ubivajo. Noben bo. Vela, Hugo? Dajte roko, Donato. Noben bo povedala. Samo nekaj še. Veš, mi da snemamo film o mojem junaštvu, pa bi mogla zaposneti to. Ste nora. Sma. Ja. Nam nobene sme vedeti za to. Jasno? Jasno. Žare, to pa reči, da se to posebno seksualno psi si. Štima. Seksi svije. To je dober film. Daj roko. Hugo, daj roko. Dragi gledalke, dragi gledalci, nahajamo se pred Varvarno. In smo pred prvim korakom reševanja princeske pred hudobnim zmajom. Zato, ker je najbolj slikovit od vseh samomorov, samomor s štrikom, smo se odločili za taki način. Je da, Hugo? Ajde, gremo noter. Dobar dan. En štrik bi. Kaj se pa res te fante? Kaj to snimate? En film snimamo. Kje pa bo? Po televiziji. Bo danes večer, po Dnevniku. A jo? A danes večer po Dnevniku? Ja. Živite, mladi gospod. En debeli štrik bi. Kolik debel pa? Poglejte. Tukaj imamo na stotine debelin. Enega takega, da bi človeka držal. Ah, za planinarjenje. Poglejte, je to, to so elastični. Ne, za planinarjenje. Kjer je normalen človek, bo te zdaj v hribe hodil. Dajte mi enega takega, da človeka drži, pa ne za v hribe. Aha. Da človeka drži, pa da ni za ukribe, no? Tole je ta. Ha. Dobre, takega rabim. Super, zdaj mi pa sem povejte še kakšne dolžine. Ko povem, tak nekaj, Hugo. Tak, da prije okrog vrata, pa še 2-3 metre gor ta luf. A vi dva mene zajebavate? Tole je skrita kamera. Kaka skrita kamera? Če jo pa vidiš, to ne more biti skrita kamera. Jaz ne vem, kaj se greste. Poglejte, tele imate televajn štrik, pa bešta. Če je pa to skrita kamera, pa povejte tam na televiziji, da bojo vedel, da sem vedel, da je to skrita kamera. Ja? Dobar dan. Dan. Evo, črno vrečo bi rabo. Koliko litrš te pa rabite? Koliko to mislite, koliko litrš je? Ja, po litrih se šteje, koliko je vreča velika. Pa tudi odvisanje, a date stvar v kosu not, ali boste prej razkosali? A te bi razkosal? Magdalence pa je ne bomo razkosali. Samo koliko litrov ima Magdalena, pa tudi ne vem. Koliko litrov pa imate vi? Kako misliš, koliko litrov imam jaz? Da si ste vi prvi meden vprašali, koliko litrov ima Magdalena. Kakšna Magdalena? Magdalena, moramo dati noter vrečo, ne? Samo je pa velika, tako rajmo eno dolgo vrečo. Pa koga se ti greš? Pa koga on le snema tamle? A on? Njega pa jaz nao. Magdalena? Kaj priješ, da provamo, če smo dosti veliko luk naskopali? Dej nehite me zajebavati.
Ja, mere, ti moramo vzeti, no. Odpadeš, Miško. Se bom čisto zasvinala. Ne bo v redu, ali te nage kar odrezala, ali kaj? Ni komod. Malo, da ima noc slačna, pa bo. Spodalo, ni v redu. Lepo bo te povečala jamo, jaz imam klastrofobijo. Tak, zdaj pa mora biti dosti velika. Hugo, le, same žule imam. Kaj se pa igrate? Totem grobere. Moj očet je umrl, pa smo ga dali v janco. Čigava si ti, a? Dali Pagičeva, tam gor stanujem. A, soseda. Ah, pa kar doma, te nam mama iskala, te imamo pa spet mi krivi. A se lahko že jaz uležem v lukno? Te ne bo mamica iskala? Če bi pa jaz tako ležala, bi pa svojega očija srečala. Ajde, mala, idi doma, te mama iskala, bomo pa spet mi krivi. Ne bo me iskala. Vela je poštarla, da pri njej me nikoli ne išče. Mama, znam, kje zbira. Snemaj se to do foro. Mala, sem pri. Kaj je to? Morska dikrca. Ni. Ja, je. Ni, ni. Robot. Ne. Ne veš, ne veš, ne veš. Povej. Ne bom povedal, ne bom povedal, ker ne veš. Povej. Ne veš, ne veš, ne veš. Povej. Filip, Jakov, Fakov. Ko je to? Tek Fakija in pol Twixa. Oj, kak si ti žlehna, mala. Vreče moramo probati, če je dosti velika. Ajde, Magdalena, daj si jo na glavo. A, Dene, seri, malo bomo pomedli, pa je. Kdo je zdaj tu majster, pa kdo je vajner? Kekec. Daj si na glavo. Jaz sem vem, kdo je nor, a veš? Pizda. Megi, a sto ti? Len, že 2 ure te iščem gor po bajči, ti si pa tlele na njivi. A se je tebi čist zmešala ali kva? A nisva lepo rekla, da boš parala in da bova šla v Amsterdam? Ti se pa zajbavaš na tej blatni njivi. Pa kdo sta te dva hipija? Kdo? Pa kaj se, kaj delaš tlele s to vrečo na glavo? A se je tebi čist trgala ali kva? Ja, če ti si tudi ten kmet, no, pa to sta moje stranki. Še ga malo ima ta utrgane želje, ne morbidne že. A veš, mrtvaki pa taki prerečem. Žarči, se veš, kot plače pa. Amsterdam grima takoj. No, v redu. Pa take stvari vajo prevlačiti, a? Dobro, meni je vse. Evo, jaz sem za demokracijo, jaz sem toleranten. No, jaz sem liberal. Sam, če plačita. In ker snemata, je to dvojna tarifa. Jasno? Žarči, no. Pej, gremo delati. A veš, moramo iti delati, ne? Delati, ja. Ti mogoče veš, kje je Amsterdam? Kaj je to, ki je tu blizu? Joj, krasen. Nimaš pojma, kje je Amsterdam. Kaj, pazi, tam je svoboda. Tam lahko porniče snemaš na cesti, ej, hipi. Tam je droge, kukar češ. Pa prostitucija je tako razvita, da imajo še kurbe svoj sindikat. No, ne veš, kje je Amsterdam. Pa na tak način ne bomo nikoli prišli v Evropo. Ti meni povej, kaj je to. Kaj? Švercer? Ni. Veš mi s temi vici, ne se zabavati malo. Ej, prš. Ej, ti, da ne bi ti tega pol razmnožval. Vidva snemajta, vidva tudi to gledajta. Jasno? Ne povej neka v kamero. Neka o sebi pa to. Magdalena, to bo zanimivo. Ja pa kaj je? Alo, nihaš srat? Rada bi še enkrat videla babico. A ti jo pamet, stara kura.
Gremo k babici, a velo? Fak, čisto si zjebala škoro. Hugo, nekak Magdalena mami. Hugo, kak je auto? Kaj je zdaj to? Jaz sem njej ustavil, ne pa vama dve. Vidla sva z njo. Ona zna se z mano. Se v redu, jaz sem... Zakaj pa... Kaj pa... Kaj pa on z njima? Ne reč mu, da ne neha z njima. Kako imaš majhnega, Miško? Kako misliš? A ja misliš telefon? Hugo, le kakve federacije ima to ti auto? Ej, Rajko! Ustav! Ej, poslušaj, tabal. Pust zdajle federacijo gor dol. Pejta vidva zdajle na en sladolet. Hiter. Nama sladolet na, pa še. Pa pejta pa na en pir, na. Klele ima ta dnar, pa alo, gremo. Pemo, či pa te počak. Mi dva nismo žena. Hvala za gnar za eno. Pa dobro je, mislim, kaj je zdaj, zajbavo je pa, alo, gdje mi dar in pejte ven, ti tudi ven. Miškec. Nač miškec, miškec gor, miškec dol. No, se ne bi mi to kar kot sveško. Lepo zmenila. Ne vem. Rajc, pritisem. Na gas. Ej, kaj me zdaj šlataš? Ja, pa se zdi prva bila. Pa moja dolina miru. To je pa hiša od babice. Pa je, ne? Ej, sem pasta. Babice mi kliče Mojca, ker jaz sem Mojca. Magdalena je moj nadimek. Kak je nadimek? Za kurbo, kaj pa. Za lepo dneva preden umrem, se prej snim, kaj fina zadelek, ne? Sedaj ni nič takega. Veš, meni tudi ni prav kje, kaj si mi. A, pa? Ko obljubiš, da se ne osmejala. Ne boš? Jaz sem Tinček. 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 Na glas bo, no. Tinček! Tinček, a je vredi? Tinček! Če se ti smejiš? Hugo! Kako ime ti je to, ko ni pajac na televiziji?
Meni je fajn sam s kakim živalcem. Ljudi no, ne te spremljaju tako kako si, ne? Antika, joj, ljubica! Mi dva tut. Neki, pa ne! Strašit! Znači, o Bože. Pa neki! Babi, Leo, pa... Babi! Mojčica, moja! Vidiš, kako sam izjela da te vidim. Ne. Skrem. Ja, kupa sta tu za na dva. Kupa snimate, jaz sem grda na slikah. Pobi, škoda filma, jak tu pa bom ne gledal. Babi, lej, tole sta, tole je Hugo, tole je pa kek, Tinček. A sta sošolca s fakultete? Ja, sošolca, ja, ja. Pa sluši, Mojčka, a se kaj učiš? Ja, so zdaj boš pa raj tam že k malo fertik, a na? Ja. Ko fertik? Že delo je dobila. A res, kje pa? Daleč. Amsterdam. Amsterdam. O! Oh. Se zato smo zaglasila, veš? Zdaj bom pa štružil steko. Sem glih jabuki nabrala. Best. Joj, to bote videla, to je ta najboljši štrudel na svetu, mami. Mama, prihajam domov. Da te ne bo zeblo. Ja, pa ki na rob se usidva. Jaz malce, če boš pa takle sediva, se pa ne boš pa račiva. Babi. To se tak, in tak nikoli ne bo. Kaj si rekel? Viš, babiša, vi vete, kaj je to? Aj mucek, k se pa gobčko mila. ni, ne vete, ne? Tak se korenček vrusi, tak se juhita guha. Jako pa ti ti naprej se nimaš. Lej, župca, se tbo prav pohvaljiva. Pedi jest, pedi jest. Hej, pojď. Dobra, župa. Tube. Če mi poželam pokno, moraš malo povreči pa točiti, da se še kaj noc spravi. Veš, ko je, Hugo, jaz bom štrudel radil. Kar ne boki se, takega štrudla v življenju ne bo da čega. Ne, mami. Kako ne bo očedu? Jaz se se bo ti jaz vse oglasil, ena? Ja. Se bomo, ne, sam... Kaj pa vem, a veš, gremo, ne, daleč pa. O, Mojca, kaga me strašiš. So se bomo jaz še uvidli. Ja, bomo se, sam... No, veš, kaj pa vem, kaj se lahko zgodi, ne, pa... Ej, jaz imam pa taka slutnja, da se ne bo manj čuč mili. Babi. Kaj govoriš? Ja, veš, ki je takle čovek star. Pa misli na smrt. Ti si mlada, pri tebi je drugače. Pa se ti se še čist dobro držiš. O, kščok, takle star, je pa hitro. Cek, pa te ni več. Veš, jaz pa mislim, da je vsak den lahko moj ta zadnji. No pa glej tista le slika tamle na steni. Zadnja večerja. Ja. Vidiš, samo tistle Jezus mi pomaga. On je dobro vedel, da zadnja včerja je. Mene se pa tak zdi, kakr da vsak včer jem ta zadnja včerja. Ampak k Jezusa pa gledam, pa vem, da sem ne more nič hudega zgaditi. V kop včerja pa je go vsak včer, pol mu pa pomažiknem, pa grem spat. Veš, zdaj je vsak den tak. Tako nekaj pasivnega. Krute, odkot pa je to ti, Jezus? Je z Jeruzalema. Z Jeruzalema? Ampak... Pa je blizu mene.
Slovenska Gorica. Ne z tistega Jeruzalema. No ja, pravzaprav je pa Jezus tle noter v srcu, veš? Pinčak. No ja. Vi ste pa mladi. Vi pa na pa mislite, a ne na smrt. Kaj pa človek takle star, pa vsak den misliš, da je lahko ta zadnji. Tole me pa Jezus prišepnil. Za vsak den življenja moramo biti hvaležni, k nam je bil poklonjen. Zdaj sem se spomnil, ker je toti Jezus. Jete, jete, da bote beli pa okrogli. Lej, Mojca, kako suha. A smar kaj bolna? Ura, veste, kaj je tudi? Druge nosimo, pa prbite. No, štok je prbite. Veš, vsi ga poznajo. Zadnji sem ga srečil na ribjem pikniku, je ruč za nimi. Da me ne bote imeli za neumno. Z Jezusom pa govarjal. Jaz ima jaz pa hugo tudi iz Norišnice. Kako? A niste so šolca? Jete. Ko gledaš, Hugo? Babi! Noro, kak je lepi fiček. Wow. Le, kakve federacije ima. Po moje to sploh ne dela. Ta mašina je čist, po moje, zakrnela. Ni problema. Hugo je tehnični tip, on bo to zrihtal. Sej boj, Hugo, pridi, boš pa pravo. Hugo, kaj je? A si ali nisi? Kje pa jih se ta vzemo? Ko sta se ustrašila. Hugo, požri, Hugo, požri. Hugo, rčna! Hugo, pazi, pazi, Hugo! Ti nehi, ko boš poplagno. Da bo ti imel za napot. Joj, the best, babi, ko je. Noro, to ni štrudlje, pa tako z Amerike. Mojca, a da hoči ja pa mamce, pa ni še nič povedati, da gre za del časa. Ne. Oh, usedli sad starši, ne moreš tako. Starši, ja. Se veš, da me fotr sovraž. Ja, ampak vse glih ti oča. Bil nekim. Od rojstva me sovraž. Nisem bila fantek in nisem oče. Ampak veš, ni svob. Nimo vse glih za tebe. Babi, soseda mi je povedala, da se mi joku, ko sem se rabila. No ja, nared, kakr misliš, atrak moj. Ne vem, kako da je tako grato, ki bil pa mih, ni bil pa strašno priden. Babi, se boš povedala, da smo šli, ne? A viš se nam odi. Ja, gremo. Bom pa videla, Mojca. Merki na sebe. Boš, ale? Mene, Ata, vidim me vrat. Ča, vem. Mene Ata tudi ni imel rad, zato pa mi je dal ime Tinček. Ej, imaš vklopen? Zdaj imaš? Daj pa snem tisto hišo, lej. Te hiše od mojih ta starih. Najbolj zdaj gledate televizijo. Fotor je totalen bolnik. Ko je dnevnik se obleče v takmašno obleko, pravi, da če so oni zrihte, ne mora biti tudi on. Ej, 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 kam greš, kam greš? Ko ne gremo na obisk? A da, ni šans, bežem. Jaz se ga samo pogledat, moram ga vjeti. Tinček, Tinček! Štjo, štor! Tinček! Psst! Lekar, lekar, lekar. Jo, se potrebno. Tinček! Jo, štor, bež. Poročila, gleda, pa
ima klobuk na glavi. Pa se mu je pa totalno poslušao. Hugo, veš koliko paličkov ima? Ja, se je vidno večjo paru z vrtnimi palički, ko pa zvano. Hoti imeti fantka, ne? Gremo jih razbit. Hugo, daj se tam! Daj ga! Še tistega! Shit, potrej, Hugo, bežimo! Hugo, bežimo! Drage gledalke, dragi gledalci, Magdalena zdaj zadnji življenju gleda, kak sonce zahaja. Še malo pa bo rešena. Jaz pa Hugo jo ima rešila pred tem zlodejem. Malo je žalostna, pa jo bo treba nasmejeti. Vse ti ne more omreti žalostna, ne? Magdalena, pridi se malo pogret, no? Malo štrudla pojedla. Se ne moreš lačno omreti, ne? Še Krista se je najedo, preko je omr. Bog ti bogeca. Hugo, čudež! Čudež! Magdalena, tvoja babica je bila prava magnatorka. Leko gnara je skrivala noter modroci. Še dobro, da ti je neka dala, draž bi vse skup miši požrle. Včasih sem ful rada pela. Vedno, ko sem bila v naravi, sem ful pela. Pa naenkrat nisem več mogla. Kaj da bi imela en knedlic v grlu. Ja, če imaš knedl v grle, ti tak in tak ne moraš peti. Knedl moraš dol požret, ne? Kadi je deklica, kaj si tak žalostna? Kaj ti je, nič mi. Pa jebe se. No, vidiš, da gre. Sem kako bolj veselo bi mogla, veš. Hugo, da nehaj luno snemat, no? Pusti Luno spati. To rajši zdaj snemaj. To ti vic. Pasi zdaj to. Zdaj se bo ziher, garant smejala. Magdalena, ko te veš oni vic, ko gre ena gospa Lolta po stopnicah, pa tak drži enega svojega fanteka malega za nogice, pa ga tak zdaj za sebo vleče. Te pa, ko gre Lolta po stopnicah, oni fante kar tak z glavico zrondila. Ne, tumka, tumka, tumka po stopnicah. Te pa pojena druga mimo prije pa reče, joj gospa, pazite, kapica mu bo dol padla. Pa on reče, ne bo, se z njo žebla mi cel zabila. Na, kaperaš? Na, zastopi. Jaz sem tudi bila otročka. Takega čist majhnega. Sam se ni rodil. Kdaj pa se bo? Ne bo se. Splav sem naredila. Mi je bilo pa takoj žal. Pa ful rada bi ga imela. Takega. Hvala je bilo pa prepozno za vse. A od te dalje nisi več pela? Me je pa vse ratalo za vse. Še to me je bilo vse, ko me fater ni nikoli maril. A veš, zjutraj, ko se zbudim, pomislim, da se najraje ne bi več zbudila. Da bi se zmer zaspala, pa čao. Če mene ata tudi ni imel rad.
Sej, Tinček ni slabo ime, veš. Pusti ime, to ni še nič. Zadjata, skozi govoro, da nikoli nevam pravi moški. Spoh nisem človek, da sem hujsko žval. Šoli sem jaz samo enke. A te je rekel, da spoh možganov nimam. Ko sem pa enke v drugem razredi, sem stopil noter zbornico, pa sem vrate dol zaprl, pa sem jih zaklenil. Pa sem pa ključ dol požar. Pa sem pa zakuril vse tiste papere, s tistimi njihovimi ocenami vred. Bi mogla vidjeti, kako so skakali skozi okno. Vsi so se polamali. Ja sem pa stal tam sred ojgna. Sred tistega dima. Pa tam se smejo. Pa sem pa mne zaradi spadal. Pa so me pa gasilci rešili. Sem pa prišel domov, sem pa... A, te je povedal, kaj sem naredil. Sem rekel, kdo si ne upa? Pa je ata rekel, da bi bilo boljš. Če bi not vojgni omar. Si malo ga tudi zastopim, zato ker je... Ker je mama umrla, ko sem se jaz rodil. Samo tisto, tisto, kaj je rekel Pol, tisto me pa res čisto kraja potolklo. Pol mi je pa rekel, da bi bilo boljš, če bi mama vsaj pesa rodila. Da bi vsaj bajto čuo, pa je bila kaka koris od njega. Od mene pa nič. Mama. Hugo. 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 Ti si spregovoril. Kako bo dalo sem bil? Jaz pa htel Magdaleno uspeh spraviti, pa sem se pa skor sam začel jokati. Hugo. Hugo. Pa enak, ki toto snemaš. Hugo. Dol gasni, si čul? Tako da ugasni, Hugo! Kekec, se tudi da joka. Koliki moški bi tebi učil, bi se joko. Zdaj ti si tudi človek, a veš, ljudje jokamo, ne? Pol ti misliš, da sem jaz človek? Normalno, da si človek, Tinček. Ja, sem človek. Super človek. Tinček je človek. Tinček, človek, joka. Ja sem človek. Tinček je človek. Tinček, človek, joka. Mama, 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 mama. Bravo, Hugo. Hugo, Hugo, reči ata. Ata. Bravo. Bravo, Hugo. Ata. Hugo, ti si taj frajer. Ata. Hugo. Ta.
Kugo? A, ta. Reči otorino, lango, lango, lango. Ole, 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 ole. Reče se otorinolaringolog. Sipa, to sem rekel, otorinolaringolog. Oli, oli, oli. Otorinolaringolog. Hugo, zdaj pa gre za res. Vse moramo 100% preveriti, ker mora vse držati. Stol je, zanko sva naredila. Zdaj pa da vima, če to tako drži, to je vredi. Evo. Zanko si še na mero nastavim, pa pa gremo. Evo, to je. Hugo! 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 Shit! Shit! Hugo! Shit! Če ne, te bom kar obesil na tale štrik, ki je že tako lepo pripravljen. Te dar. Če pa njim, pa kaj se zajebavaš ti z mamo? Ha? Si zajebavaš z mamo? Ja, potem pa obesil. Ne, ne, obesil. Ne, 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 to pa za nama zajebem. Maš, jaz se jela strankam, jasno? No, sej mater na, no. Sej mater na. Samo še se je treba malček navit. Denar. Mama, tata, oli, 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 oli. Kaj sta ovoj? Mama. Ne, ne sam to. Udar. Kaj je to, štrudel? Ajde. Udar. Evo, evo, vidiš. Vidiš, Megi, zdaj bom pa jaz ta denar lepo na igralnih avtomatih razmnožil, bolj pa greva v Amsterdam, Amsterdam. No, fajn. Zdaj mi pa povejte, kira je idealna ženska? Mama. Sem mislil, da boš rekel, ata. Idealna ženska je tista, ki se takoj po fuku spremeni v gajbo pira pa dva najboljša frenda. Da ima pol poveš, kaj vse si ji delo, a? A štekaš? Kaj? Jo, jo, nima te pojma. Mislim, pa če to ni smešen, ne? Dobar je. Ej, Megi, Megi, prijemo pol noči in gleda, boš pripravljena, ko pol greva v Amsterdam. Okej, okay. Pa pazi, kaj delaš, ne? Jasno! Drila. Dobar večer, prosim. Dobar večer. Tablete za spat bi rabo. Za spat? Takah je veliko, kakšne bi pa radi. Take, da ziher primejo. Primejo zihar vse, ali pa bolj močne, ali kaj? Ja, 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 močne, ja, tako je zavola obit. Koga obit? Ne, ne, zabavam se. Vete, prijateljica bi rada, da bi kar spala, ne bi se rada zbudila. A ja, ima nočno delo pa, ne, ali kako? Ja, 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 delo pa ima nočno, ja. Čakajte, bom samo šla pogledat. Hm.
Daj gremo k stvari, drugače bom še premislila. Pa še žara lahko pride. Vse res. Tinček, te mi ponesi kozarec vode. Samo malo. Kaj? Bolje, mislim, če se slučajno več ne vidimo, ne? Samo to sem ti htel povedati, da si fajn punca. Daj zdaj. Neka še, bolje, to 100% ta zamija hodima. Pa Tinček, no, lahko mir umrem. Samo to sem te še htel vprašati, kaj si pol ti zihar žare da pustila, tako da me ne voli, bo sumnje žrlo. Ja, Tinček, ja. Ja, okej. Okej. Se bom se malo olegla. Sem malo zaspana. Miška, kaj pa je? Mami, mena tepla, ko nočem spati. Packa. Veš pozni že, ne? Ajde, mala. Idi domo, da te ne bo mama iskala. Mi bomo pa krivi. Ne bom iskala. Veš kaj, zdaj lepo imam mi te eno zapele, hm? Jaaa. Jaz sem zdaj zapela, ti boš pa ponovila, ha? Ja. Ko si srečen, prslanjo udari v dlan. Ko si srečen, prslanjo udari v dlan. Ko si srečen in ko srečo rad bi še delil z nekom. Ko si srečen, brzlanjo udari v lan. Tap, tap. Ja, pa skupi. Ha? Ko si srečen in če srečo rad bi še delil z nekom. Ko si srečen, brzlanjo udari v lan. Bravo. Še sem tudi imela takega majhnega otroča. Kje pa je? Daleč, daleč. Jaz ga grem zdaj obiskati. Ej, zdaj. Te bo mami zaskala. Mi bo si tudi zapela pesemco. A poštar Lado še kaj pride? Zdaj pride tudi ponad, sam ne hoče se z mene gledati, ka moram kuj spati. A, pa kar idi, da te nao poštar Lado na Šeško. Ajde. Ne pokli pa skrinca. A? Dobar. A? Le, pa še neki balje. Aj, ne? Aj, lepa. Ja. A se pa še zapraš? Ne. Pejt se to, pejt. A ne, pa hvala. Pa, pa. Tinček. Znaš brat, ne? Normalno.
Sem vam 4 razreje osnovke. Dvakrat prvega, pa dvakrat drugega. 4. Logika. Lej, tole za babico, to bo te dala jutro kaslica. Tale pa za vaj. Sam preberite ga šele, ko me pokopljate, okej? Okay? En je za babico, druga je za no. Tinček. Pejte. Jaz sem pa še ena želja. Ful bi rada vela, kaj je tisto. Da, veš? Panda. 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 Aha. Medved? Ampak prijazen. Panda. Medved? Samo prijazen. Prijazen medved. Ja. Poda. Med. Prijazen medved. Za menoj potrebni junci, radio zemlja, naš planet, radio pamet, smrtno ranjen, pralni stroj. Pusti kozarce, naj nas umi. Adio pamet, jaz ostajam svoj. Ilegalni pubertetnik, v družbi dveh deklet, za menoj potrebni junci. Adio zemlja, naš planet, adio pamet, smrtno ranjen, pravi stroj. Kogo prije rajši pomagati? Ko je bila živa, mi ni izgleda tako težko. Veš kaj, Hugo, tudi dve pisme lahko zdaj preberemo. Ena je za babico, ena je pa za naj. Draga. Bebca. Ko je zdaj to v materi? Babica. Sem že mislil, da moja naj je za bebca. Aha, to je od babice. To je od babice. Toto pa za naj. Lahko vama povem, da sta najboljša frenda na svetu. To, kar sta storila za me, ne bi storil nihče drug na celem svetu. Hvala. Vedno vajina Mojca. Hugo, prvič v leji se počutim nekaj vrednega. Magdalena me je nucala, jaz sem pa pomagal, kak sem najbolj lahko. Ona naj je res videla kot človeka. Tu še nekaj piše. Ps. Ps, to se pa potihem bere. Tinček, tvoje ime
je najlepše na svetu. Vsaj za me, Mojca. Hugo, nekaj smo še pozabila posnet. Na konci filma mora junak kušniti žensko svojo. Z tega smo jaz pa Magdalena, fant pa punca, tak da bi mogla biti skup. Veš kaj, Hugo? Najboljš, da naj ti kar skup zakopleš. To bo res srečen konc. A ja, tu so noge. Hugo, snemaj zdaj, kak jo bom kušno. Vete za miren spanec in dobro počutje. Iz naravnih izvlečkov. Pri večjih količinah lahko pride do bruhanja, ni škodljivo za telo. Pa kaj, sta to kupljeno? Si drahnuje ta leta, da ne sem. Pa si misli, da ima to kaj več v glavi, res. Kaj je to? Mi ja smo mislili... Ja pa kaj sta misla, kaj sta misla, pa se ne moram to kar ponoviti, kok ne se, to pa ni, se ni to kar umreš, pa je, no. Pa k... Počnemo. Lepo sem se poslovila, vse je šlo lepo, fajn. Ne. Kaj ne zdaj, jaz tle to počnem? Kaj snemaš? Ha? Koga snemaš? Mene ni. Ha? Ni, Megi šla. Snemi stene, snemi. Šla, dio Megi, čao, nima več, ne. Ja, zdravo, mala. Jo, kakšno lepo skrinjo se imaš, glej to. Gdje si podobila? Pri svoji najboljši prijateljici včeraj. Pri svoji najboljši prijateljici včeraj. Ja, fajn, ko imaš prijateljico, ko mu ga leko malo pri momici, da boš ti s prijateljico. Tako. Kak je pa ime? Ne vem še. Ne veš. Gdje pa doma? Lele. Tu. Ej, tako ti je ime!
Jaz sem pa Tinček, to se smatra za najlepše ime na svetu. Dobar den, jaz sem pa Lado. To pa živimo, ja. Lado. Kako poznate, mislim? Ja. Tako, govori se okrog. A jo, ti, ja, seveda, če sem najbolje prijazen poštar, ti, kaj pa te? Ne. Magdalenca, glej, snemaj. Daj, nekaj za popevi, za kamero. Happy birthday to you, Tingo, but raso, pa boš pisku, pa vrisku, pa zube putni. Bravo! To se bo pa jaz naučil. Ja, fajn. Znaš, ko ti povem mamici, ko ga pridem, malo kasneje, zato ko imam še dve pošti za odnesti, ko se ne prejšnji li. Dobro? Ok? Ja. Ok. Dio. Adio. Ja. Mojca, a mi bo še kakšna pesemca naučila? Bom, ja. Sem malo bolj pol, no? Prav? Ja. Ajde, mala, idi, da te mama iskala. Še sreče, da nisi umrla, ker drugače punčka ostala brez najboljše prijateljice. Veš pa še zdaj bavorka. Pa jaz brez punce. Pa Hugo brez mame. Magdalena, kaj ti si tisto resno mislila, ko si napisala, da je Tinček najlepše ime? Ja, bolj Štinček, ko pa Žare. Žare! Dej, nehi s to kamero, nehi s tema. Kva se vidva tle režita? Kva ti si Žare? Ja, normalno, da sem Žare. Dobro, kva se režita? Ej, tišina! Pa tišina, ko vse razlomu! Pa tišina, ko mi vse razlomu, jasno? Dej, Megi, predstav. Poglej, Megi. Plan je spremenjen. Dej, bež. Plan je spremenjen. V Amsterdam grem sam jaz, veš. Igral sem karte in sem zgubil, no. A veš, in karte so mi sfukali v glavnem. In sem moral založiti tudi tebe, a veš. Veš, no. To pomeni, da ti zdaj nis več moja punca, ampak kot tipčka, ki mi je posodil denar. Štekaš? Kaj poslušaš, pet stran? No, glej, si zate se ne bo nič spremenila, veš. Ti boš počela iste stvari, ki si bil zdaj. Tipček je cool, lepo bo skrbel zate. No, ajde, pet se zrihtat, greva. Žar, a si ti čist nor? Kva nor? Daj pet, daj. Ne grem, ni šans. Pa dobro, pa kaj bi ti rada? Da zaradi tebe zdaj jaz pizda izpadem, ali kva? Žare, če nekaj obljubo drži, jasno, greva. Pa ti res nisi normalen. Jaz da nisem normalen. A ti pa si normalna, ker se s tema dvema debilkotoma družiš, tlele. Evo ti, kdo je normalen? Kaj prasec? Pusti jo pri miru. Dobro, pa kaj? Kaj si? Jaz sem njen novi fant. Jaz smo včera svečer začela hoditi. Kako? Kva bluziš ti? Nič ne bluzim. Jaz sem njen novi fant, pa ti se ne moreš prodati. Dobro što. Kaj res? Ti si čist norek, misliš, da te bom jaz kar tako pustil, a? Dej, pej, gre. Pusti jo! Pa kdo si ti, a? Pa kaj si ti? Ej, veš kaj, zate bi bilo pa dost boljš, če bi si nabavila psa, da bi te čul. Psa čuvaja, ki bi znal vsaj lajat. Wow, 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 psa! Ti zbeska, psa! Dej, Megi! Tega psa! Prezec! Kdo vam je psa?
Mama, ata, oli ongo longo long, Amdam. Amsterdam, budalo. Amsterdam. Amsterdam, budalo. Megi. Kaj, srček? Rad te imam, Megi. Jaz to tebe, veš, res. Megi, ne se zajbavaj, no, dej spust me, no, lepo te prosim. Pa žač, veš, koliko ti paše ta žgakla? Megi, zajbavaj, lekaj mi mora, Jo, ne sramneš. Čau, žači, baba. Čau. Mucek. Kaj? Kdo je? Dan. Mi pa smo že toliko ristega naredili. Ura je šele 9 jutri. Kako pa zdaj delali? Jaz nijem nobenih izkušenj, veš. Še nikoli do zdaj nisem z nobeno hodil. A ja, ja, v bistvu, jaz tudi ravno nimam izkušenj v tem, to ljubezen pa to. Dima, tako pol glih skup pašema, ne? Ja. Pa bi se lahko skup učila. Da. Res umrla, ko se spet rodila. Kaj pa nikoli si ne misli, da se lahko ta mora res enkrat počela. Magdalene kar ni več. Kar preteklosti, kot da ni. Kaj pa vem. Kar res, kar je babica rekla. Za vsak dan življenja moramo biti hvaležni. Magdalena? Mojca. Mislim, Mojca. Se ti spomniš, ko si rekla, da tisto kaseto ne smemo nobenemu pokazati? Ja. Jaz bi jo rad pokazal enemu. Komu? Ate. Ate bi jo rad pokazal. Ok. A si videla, kva naredi kamera? Točen je tukaj vse dokumentirano. Pa kaj je to dokumentirano? Pa se to je grozno. Ja, na podlagi tega filma vidimo, da sta v bistvu življenje in smrt tesno povezana. Ne vem. Lobic lo rekel, da šele stik smrtjo na koga vrne nazaj v življenje. Naprej. Dobar dan. Oprostite, a ste mogoče Tinček pa Hugo na tem oddelku? Thank you.
je baba bila hudobna kot čarovnica. Ta vešča nič ni delala, mi stalno je težila, nar mu je zapravljala, okol se je gonila. Življenje je kot kurja, vojka kratek in pa sram, pol pa pride baba pa pokvarti še en dan. Bog ne reda vstako kozo, ki je potomcev imel, vsak bi v strane lahko rogove ni nadel. Zadančen kreten je totalno zatežil, za vse njegove travme sem kar naenkrat jaz bil kriv. Ta presjan direktno me na zobe je zadel, pol me pa še zbrcuje, hudič bi ga vzel. Življenje kot kurja, lojka, kratek in posran, pol pa pride bebec pa pokvarti še en dan. Bog ne reda v stakim osnom, daj bolj še te imel, se zna zgodit, da ta moron ne bo še preživel. Če slučajno se zgodi, da ta